Živimo v svetu, kjer veliko ljudi skrbi za nas. Hočejo skrbeti, to so zdravniki, farmaceuti, nutricionisti, prehranski strokovnjaki in mnogi drugi, politiki itd. Ena mojih osnovnih ugotovitev je ta, da bolj kot drugi skrbijo za naše zdravje, mi smo manj zdravi. In zato je moje osnovno sporočilo in osnovno to, kar počnem in delam, da ljudi nagovorim, da začnejo sami skrbeti za svoje dobro. Ker če sami ne bomo skrbeli za svoje zdravje, za dobro počutje, za srečo in tako dalje, drugi zanesljivo ne bodo. Za vse druge je to samo dober posel. Če ne bomo sami skrbeli zase, se nam slabo piše.